vse skupaj v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve. Danes smo v Rogaški občini, že drugič gostimo Boštjana Marka Turka, ki ga z veseljem pozdravljam, tudi v Rovtah. Ideja je bila, ideja se porodila v Logatcu, glede na to, da je Boštjan dobil željo žena. Da Boštjan dobil že željo, da bi, bil, da bi prišel v Rovte, ampak neka gospa ga je vprašala, potem ni bilo več stika z drupa, tako da smo pa mi prozeli zdaj še ta, to družine naše z njim. Boštjan, da vam predstavim, on je profesor francoščine, doktoriral je v Franciji, profesor poučuje v Ljubljani, je pa eden tistih slovenskih mož, ki so bolj cenjeni v svetu kot doma. In zato njega zelo težko vidite na nacionalni televiziji, lahko ga srečate na Novi TV, pri požarju, na Siolu, na Faktorju. Tako da, on je, v bistvu, danes bomo predstavili knjigo Vojna za mir, ki je šla, zdaj bo hvala na leto, ne? Ja, ni še, šla je ja. Februarja. Letos. Letos, v tem letu je šla. Ampak, aktualna je pa, če dalje vojn v svetu je če dalje več. Bistvo, ki je on zajemal v tej knjigi, pa se ne odmika. Je še vedno isto in še vedno bolj, mislim, vsakim dnem imamo več, kako bi rekel, potrditev, da je pisal to, kar resnico. Ne? In, v glavnem, jaz ne bom kar predal besedo. On bo, tisti, ki ste bili v Logatcu, ga bote danes poslušali, bote videli, da bo govor druge stvari, ampak ne bo šel od bistva. Vsako predstavitev pove popolnoma znova, nima, kako bi rekel, da vem, Boštjan. Ja, lepa hvala, Cvetlesko, za predstavitev. Zdaj me že drugič predstavlja, to ste izredno ljubeznil. Če mogoče tista gospa, ki me je na Lenartu, spravo da je to 5. oktobra, smo šli na avtobus, ona je šla, vi ste imeli avtobus, ki je bila druženje, se pravi, podpornikov Novi 24 TV. Je do mene ena gospa prišla na koncu, vi ste imeli svoj avtobus, jaz mislim, morate, a imel svoj avtobus, svoj gatec. Je prišla do mene in rekla, da gospod Turk, a me slišite vsi? Ja. Se sliši, to je bistvo. Ja, malo bolj nakaz. Ja. Samo. Oziroma, se jaz tukaj malo premasim. Ne. Vse po moje. Aha. A je zdaj boljš? Ja. Kaj pa, če bi dal roke? Ja. Veste, kaj je na uro, bo težka za roke, tako da... Ja. Odlično. Se moram malo, bi rekel, pomuje. V glavnem, je ena gospa prišla do mene in je rekla, da bi v Rovtah mene tudi radi imel z mojo knjigo, ne, in če sem za to. Pa jaz sem mi dal vizitko, pa rekel, moram super, sem mi dal vizitko, a potem mi ona ni nič rekla, zdaj pa skoraj čas se da je v dvorani, ali ni? Pa se mi to tudi... Trejo. Prosim? Mislim, da je bila ospa trejo, ne? Lahko, v glavnem, pa če ni, pa to bi rekel, jo lepo pozdravite v mojem imenu, če je bila ona. No, v glavnem, vse to ni to pomembno.
Kot je pomembno, da danes prav je Romana Tomc dala na Twitter, da so Milan Zver, Bogovič in ona, da so dobili odgovor od Evropske komisije glede pritožbe, se pravi, ki so se pritožili, kaj se dogaja z nacionalno televizijo v Sloveniji, ker se vsi vemo, da so pač to popolne zlorabe, prava, pa ne samo zlorabe, da ob tem, kar je bilo na ustavnem sodišču in ta odločitev Evropskega sodišča od človekove pravice, je v bistvu neke vrste neuzdržna. Ne? To je pač nekaj, kar se sploh ne bi mogli zgoditi. Ne? In dobili so od Evropske komisije odgovor, ki ne pove nič. Ne? Jaz sem ga prebral, ne pove nič. Skratka, ne naredi nič bistvenega, ker bi morala pač Evropska komisija skrbeti za demokracijo v vseh njenih članicah. In ne pove nič bistvenega in je to, v bistvu Romana Tomc je rekla, nismo vredni, to ni nobena komisija, ta komisija enostavno ni vredna, ta komisija sploh obstaja. Ne? In tukaj pridemo predsednica te komisije, je Ursula von der Leyen, ki je, bi rekel, ena zelo pogostih gost moje knjige, gosti moje knjige. Ne? In ta Evropa, jaz sem knjigo začel pisati s premislekom, ko sem videl, kako Evropa ne zna reagirati na COVID in potem, kako ne zna reagirati na vojno v Ukrajini, oziroma zakaj je prišlo do COVID-a, oziroma zakaj je prišlo do vojne v Ukrajini. Ne? In do vojne v Ukrajini je prišlo samo gotovo zato, ker je Evropa postala slaba in šibka. In v naravi stvari je, da če je neka stvar, pa recimo v naravi, če je neka žival šibka, jo bo zver prva napadla. Ne? In sem se začel spraševati, zakaj je do tega prišlo, zakaj je Evropa postala šibka. In sem začel razgrinjati, bi rekel, vzroke, ki vam jih bom tukaj tudi povedal. No, vmes, kar se tiče aktualnosti te knjige, pa vmes knjige vmes išla na Hrvaškem in sem bil na teh hrvaških privatnih televizijah, ki so sicer zelo gledane, pa zdaj bom imel v 4. novembra tudi intervju na 40 minut na hrvaškom radiju HRT3. To bo 4. novembra ob 10.15, HRT3, če bom to hotel, da lahko posluša. In je rekel Tihomir Dujmović, prav novinar, voditelj oddaje Press Club, ki mi drugim tudi na internetu, če vtipkate moje ime pa Press Club, pa hrvaški naslov Rato ime Mira, boste to našli. No, in je rekel, ja, to je neverjetno, kolega Turk, ne, oziroma dragi Boštjan, ker sva pač se tikava, da vse, kar ste v knjigi napovedali, se zdaj potrjuje. To je bilo nekaj dni, 2-3 dni je bilo to po, bi rekel, izbruhu vojne v Izraelu, oziroma po brutalnem napadu palestinskih teroristov po brutalnem napadu palestinskih teroristov, sem vas tako dolezno, se je potegnil. Po brutalnem napadu palestinskih teroristov na izraelske kibuce. Ne? Je rekel, to ste napovedali, sem rekel, seveda, zdaj največja nevarnost, ki jo mi zdaj vidimo, o kateri moja knjiga govori, je šibkost Evrope. Ne? Ta se pozna tako, da se krešljajo vojne. Ne? In vojne se krešljajo na najbolj občutljivih žariščih. Vojna v Ukrajini, potem vojna v Izraelu, ne? In obe bosta trajali, se jaz izredno bojim, da sem tudi v knjigi napisal. Sem napisal, da so Rusi prišli v Sirijo leta 2017, ne? In da se je zdaj sirska vojna umaknila iz, bi rekel, naslovnic svetovnih časopisov, ampak vojna še vedno traja, Rusi so še vedno tam. Ne? In to je velika, velika, velika nevarnost. In to, kar ni Brusel v ničemer nič rekel in spregledal, ne? Je, da se je 100.000 Armencev ravno kar, tega je mogoče 14 dni, ne, je moralo zapustiti svoje ognjišča. To je tretja krščanska, bi rekel, predstraža Evrope.
Sprav Izrael je, Izrael je pač stara zaveza in Izraelci, izraelski bog, bog izraelskega ljudstva je bog, je, je oče Jezusa Kristusa, je naš bog, ne? Tako da smo do Izraelcev poseben, poseben odnos. Armenci in, in Ukrajina. Ne? Ukrajina je v knjigi Matevi eno zelo zanimivo analizo, ki sem jo napravil, pač okrog identitete Ukrajine, a ne, in Ukrajincov. A ne? In sem citiral mojega kolega, sem omazen, prišlo iz glave, pa ga bom, ga bom, ga bom našel. To je Čistijak, samo Marko se to piše. Čistijak, Čistijak, samo... Dmitro Čistijak. Ne, sem, jaz sem njega spoznal pred Evropske akademije znanosti in umetnosti, to je vrh star 35 let. In mi smo imeli simpozij o Danteju, septembra leta 2021. In smo Dmitra Čistijak, ta človek je neverjetno, prav, prav mali genij. Ogromno prevaja, ogromno piše v francoščini, je tudi član te Evropske akademije znanosti in umetnosti in književnosti v Parizu, bi tudi član sem tudi jaz, ne. No in on je, takrat, ki je vojna izbruhljena, to je bilo prve dni vojne, je dal en intervju in jaz sem ta intervju prevedel za slovenščino, je objavljen na portalu Novo 24. Ne. In v tem intervjuju on natančno definira, v čem se identiteta Ukrajincev razlikuje od identitete, od identitete, bi rekel, Rusov. Ne? In je to zelo, bi rekel, pretresljivo. Ne? Najbolj pretresljivo je pa to, da je napisal, sem dvakrat prebral, ne? To je napisal v francoščini, sem dvakrat prebral, če, če prav berem, ne? Je napisal, to je bilo prvi tedna, ne, je, bil Ukrajin, je bil v Ukrajini Kijev, prestolnica najbolj na, na udaru Rusa, ne, ker so na vsak način hotel zasesti in ga zlomta. Ne. In je napisal, da ne ve, če bo čez 24 ur, ko upa, da bo ta intervju objavljen, še živ. Ne. Ker tudi zaradi tega moški, tudi če bi hotel pobegati, ne morejo, ne, ker tako je, ko je bila vojna, so v Rusiji razglasili, se pravi, vojaško stanje, ne, in vladajo, se pravi, vojaški zakon, ne, ki so vse, veste, vse neskončno strože. In okviru tega je tudi moški, pač med, mislim, da je pod 18. lahko, pa nad 60. letom lahko, zapustijo Ukrajino, nad 18. in pod 60. pa ne. Ne? In on je še vedno tam. In ampak Ukrajinci se zelo, bi rekel, borijo. Ne? In v knjigi pač to definiram, da je to odraz slabosti Zahoda. Zakaj? Ena glavnih pozitivnih figur v knjigi je kancler Helmut Kohl. Kancler Helmut Kohl, mi dolgujemo slovensko, mogoče državnost, ali pač državnost, ne, pa mu dolgujemo mednarodno priznanje. Zato, ker če njega ne bi bilo, vprašanje, če bi se Slovenci lahko osamosvojila, ne. Ker krščanska demokracija, nemška, zapravo nikoli je bil predsednik krščanske demokratske stranke, CDU, CSU, ne, ki je bila takrat najmočnejša stranka v Franciji in ki je imela, bi rekel, vlado, ne, in tudi najmočnejša stranka v Evropi, ne. In on se je odločil pač, da, da, da Slovencem, da Slovenci dobijo, dobimo priložnost za osamosvojitev. Dan, dan se ne bi, dan, dan se pod Ursula von der Leyen, pa pod Šolcem se nikakor ne bi osamosvojil. Ne, to sem prepričan. Tako da, povešte, ampak ko je bil on na oblasti, kot se reče v, v Nemčiji, so se Rusi iz Evrope unikali. Vsa ogromna ruska armada, nekaj armada, ne. Si predstavljate, neskončni kontingenti tankov, topov, pušk, minometov, vse te vojaške opreme, so se umaknili z celotnega pasa vzhodne Evrope, od baltskih držav, držav do, do, do Romunije. In to se je zgodilo v leti 92 in 94, ker je bila Evropa močna,
so se Rusi iz Evrope umaknili. Ko je Evropa postala šibka, so Rusi prišli nazaj v Evropo. In Putin je tako kot Hitler. To piše tudi v knjige. Ne? Njega, on se ustavi tam, kjer ga ustavijo. In če ga nikjer ne ustavijo, potem se pač nikjer ne ustavijo. Ne? Tako kot leta 45, mi je Stefan Courtois, s katerim sodelujemo, dolgo časa sem pisal v njegovo revijo Komunizem. Ne, mi je rekel, to že nekaj časa nazaj, da če ne bi Stalin imel informacije ruske obveščevalne službe, da razpolagajo Američani leta 45 z orožjem, zoper katerega nima nihče ničesa, ne, to je atomska bomba, in da bi, če bi prelomili to, kar so dogovorili v Jalti, februarja 45, da bi enostavno pač padla atomska bomba nad Moskvo. Ne? In se je stane za to Jalta držal. Če ne bi vedel, da imajo oni bilo tako orožje, Američani, bi se ruski valjer ustavil na obalah Atlantika. Ne? Ker to je bila neskončna sila. In Američani se ne bi po 5-4 letih vojne, po vseh žrtvah, a ne, se ne bi zdaj spopadali z Rusijo, ne, zato ker tega ne bi mogli v Ameriki upravičiti. Ne, katerkoli predsednik, ki bi to rekel, ki bi to izvedel, bi tvegal neskončno. Ne. Američani niso bili pripravljeni umirati za evropske stvari. Ne. Tako da in Putin je isti. Putin je jasno povedal, da želi obnoviti Sovjetsko zvezo. Kaj pa Sovjetska zveza je, pa vsi vemo, ne? To pa je, bi rekel, pol Nemčije, vzhodna Nemčija, ne? In celotna vzhodna Evropa in Baltska država. Ne? To je Sovjetska zveza, ne? In to bi on rad obnovil. In tudi bi obnovil, če bi bilo odvisno od tega, od Brusla, ne? Brusel je, jaz najbolj kritiziram Brusel, preprosto zato, ker nimamo več nobenih politikov. Ne. Zdaj, Ursula von der Leyen, o kateri pač ugotavljam, da je poneverila 43,5% svoje doktorske disertacije, je zdaj doživela pismo enih, ne vem, koliko desetin ali stotin uradnikov, paste. Zato, ker ima pro-izraelska stališča. Ona. In nima pro-Hamasovskih in pro-Hezbolahovih in nima pro-palestinskih stališč. In to, kar palestinci počnejo, pa čisto samo navadni terorizem. Ne? Ne? So prejšnji petek, klicali po fatvi, se pravi, da je to dan maščevanja, ne? Da ne se muslimani za to, kar Izrael počne, da se muslimani čim bolj maščujo, kjer ko se morajo, pa so enim profesorju v Franciji prerezali vrat. Ne, pa dva, pa en je prišel v šolo in je dva rane tega pa ubil. Ne, in to je zdaj tako. In moja knjiga prinaša tudi, mislim, temeljno, kar govori, da Brusel nima, da ta, bi rekel, birokracija, ki je zdaj tam, nima nobenega odgovora na vprašanja, ki jih terja sodobni svet in sodobni trenutek, oziroma nasprotno, ima napačne odgovore in ima odgovore na vprašanja, ki to sploh niso. Kaj ste mislili? En najbolj zanimivih delov knjige zdaj, bi rekel, sem prosil enega kolega, ne moram imena povedati, ki je mednarodni pravnik, da ne pogleda tole moja knjigo, ne, to je poglavje, notar, to je začetek drugega poglavja, ki jaz smo tako duhovite, ne, tako da ljudem, bi rekel, primere. Ne, in svet je poln krščanskih, citiram Chestertona, to je velik francoski filozof, velik v vseh smislih, velik zato, ker je bil pač veliko misel,
kajti je bil pa gospod strahotno korporentor. Tako da nastavno ni mogel knizi sesmi probleme. No in pravi svet je poln krščanskih vrlin, ki so, ki se jim je zmešala. Ne. In potem v luči tega ocenjujem Lizbonsko pogodbo. Ne. Lizbonska pogodba je, to je najvišji dokument, ki nas obvezuje. Lizbonska pogodba je, se pravi, ustave ni Evropske unije, ne. Zato bomo pa Lizbonsko pogodbo. To je bilo sprejeto leta 2007. In podpisala sta jo, to so podpisali vsi, bi rekel, kralji, se pravi, kraljica Elizabeta, pa takrat Juan Carlos, je bil še španski kralj, pa belgijski kralj, pa Albert, pa tako naprej vsi predsedniki vlad, to so predsedniki držav, pri nas sta to podpisala Upel in Janša. In Lizbonska pogodba je nastala, ker so ljudje, dve leti prej, 25. leta, na referendumu o tako imenovani Evropski ustavi, ki smo mi, Slovenci, takrat ratificirali, pa tudi večina bi rekel, držav vzhodne Evrope tudi, preprosto zato, ker smo bili leto komaj nota, ne, ne moreš biti po enem letu, bi rekel, Spielberg. Pa tudi te izkušnje nismo imeli. Ne? Mi nismo imeli te globinske izkušnje, ki jo predstavila moja knjiga. Knjiga je pisala, tudi bi opisal en zahodnjaka. Ne? V bistvu se pozna deformacija ali ne, mene, ki sem bil rekel profesor francoske književnosti, kamor me je pripeljal profesor Capuder, ki ga tukaj večina po moje pozna, se ga spominja. Andrej Capuder, prvi ministr za kulturo, krščanski, bi rekel, intelektualstvo, ne? Velik človek, kakršna slovenska zemlja malo rodi, ampak tako hitro pozabi. Ne? In se ta proces, to je pisano pod strani enega zahodnjaka, zato prinaša neverjetno. Zato lahko rečem, ker to vsi pravi, ne, da je ta knjiga kot enciklopedija, da zveš neverjetno veliko število. Zato lahko, če gospod Lesko cela na most, da je bi rekel, slav stresu, če knjige še ni bral, če je pa bral, pa lahko to potrdi. Dal sem tudi en gospodom, no, Izidorem Lejcem na kavi, pa mi je rekel prav to. Ne. Zanimivo je tudi to, ker sem pač, ki sem jo prevedel, sem največ, kar sem naredil, sem jo prevedel francoščino v petih mesecih. A da je do 5 mesecev, 10 ur vsak dan, petek, svetek, sobota, nedelja, do bolečine, tle, gor, vse to, tako. Sem bil 5 mesecev delal, sem prišel skozi milijon znakov. No, pa še stvari treba še popraviti, ali mislim, da tega prej še ni nihče v Sloveniji, nekaj ta zgod naredil, da bi slovenščino v francoščino prevedel, pa bil Slovenec, pa da bi slovenščino v francoščino prevedel milijon znakov v 5 mesecev. Da bi dal to komu zaprevajati, ne, bi bili seveda neskončni problemi, vzel bi 4 leta ali pa 3 leta, stal bi to, po mojem, tukaj ten novo, ta velik BMW, a ne? Potem bi bil pa še špetir, ker bi jaz rekel, da to ni prevedeno tako, kot bi moralo biti. A ne? In sem dal potem, knjiga bo tudi v Parizu šla, sem dal založniku, brati, no, in potem sva se dobila septembra in sem mu rekel, je rekel, ko sva se potem potikala, ne, on je zelo manjši od mene, pa je ljud, je rekel, jaz sem še Boštjan Marko, ne, ker Boštjan je neizgovorljivo za Francuze, zato sem jaz tudi za Hrvate. Tam mi se teže gre, Marko, pa gre, nekaj sem Boštjan Marko, ne, za moje dve krstni imeni, ne, eno in drugo, ne, ma, čeprav največ mi uporabila Boštjan, in žena mi pravi Boštjan, tako da. Ali sem ugotovil, da zunaj je pa neskončno lažje Marko, ne, in tako je on David, jaz sem pa Marko, ne, zato ker Francoz ne more tega sklopa izgovoriti. Znači, če to videl, sem bilo 36 jutri, sem šel v Pariz, ne, pa vzam najcenejša karta pomeni, da ne letiš direktno, pa letiš tako, ne, da te pojel, ne.
In tako sem nazaj grede, sem letel, tja grede sem letel z Lufthansa, kjer ti dajo potem ta check-in, da dobiš takoj na računalniku, spravo na ne, spravo sem potem samo s telefonom. Ne. Nazaj grede v Ljubljano sem pa letel, pa nisem točno smisel z Lufthansa, nisem ničesar dobil. Ne. Sem šel potem samo z osebno izkaznico, ki je pa isto kot dokument, isto kot za karto, velja, naravaš karto, ne, danes je tako. No in potem čisto na šalterju, 6.30 zjutraj, ne, tisto moja še pogleda, pa prav vi ste vzet. Ker more prebrati, ne, zato ker mora vnesti not, kako gledeš z not, ne. In tisto, ja, ne, to je bilo nemogoče, ne. Pa sem rekel, Boštjan, ne. To je bilo sem posnet, ne more jaz govori, ker ima tega v svojem jeziku, tako če bi nas sila, recimo, s kakšnimi arabskimi, zaporniki ali priporniki. V glavnem, in sem potem Marko, ne, in je rekel, jaz iz tega nisem še čist bravo, ne, ampak je rekel, jaz so pa brali to drugi, ki dajo založba, da pa zabrat tekst, ne, če gre potem v program, so rekli, da je nevjetno novih informacij, ki jih mi ne vemo, smo nekaj Madonis, če pa tudi Parizu pravijo, da tega ne vejo, pa je pa to res nekaj novih informacij. Tako. No, v glavnem, ta knjiga predvsej, bi rekel, novega prinaša, mogoče najbolj prav ta analiza, ne, krok, mislim, analiza je en kup, ne, mogoče ta analiza krok Lizbonske pogodbe je najbolj zanimiva, namreč, ker jaz pravim, da v Lizbonski tri, bi rekel, to, kar bruseljska birokracija tera, do onemoglosti, ko je Ursula von der Leyen zdaj bila na Lampeduzi, kjer jih po 8000 pride, ne, in to je vse dogovorjeno, zmenjeno, vse, ne, to plačajo v bistvu multimilionari, milijarderji, svetovni, plačujo te NVO-je, ne, kako pri nas, ne, to so razni Šoroši, razni, pa ljudje so čisto anonimni, ne, in s temi čovni potem pripeljajo, ne, in Ursula von der Leyen tam govori, ne, ja, mi imamo predvsem to nič lokalno okolje, ker si to si mi ne smemo delati nobenih otvar, ne. Ti ljudje so čist druga kultura od nas. Knjiga zavzema neko tako stališče, v bistvu po kandidatu za papeža pa kardinalu katoliške cerkve, Robertu Sarahu, da nimajo prebežniki kaj delati v Evropi, ker je to bolje fričano, ne, včera ko noč. Ne. Da nimajo prebežniki kaj delati v Evropi, iz čisto prostega razloga, zato ker ste oni najboljši grejo, ne, iz Afrike. Ne. Ne grejo, bi rekel, najboljši tisti, ki največ znajo, največ vedo, so nekaj že prišli, da imajo denar, da kupijo te karte, mislim, karte, da se vse počal, ne, in se peljete čez Sredozemsko morje. Ne. Jaz se ne bi v čovnu peljel niti čez Piranski zaliv, če bi bilo malo. Ne, Sredozemsko morje je pa, ne, v gumenjakih se čez Piranski zaliv ne vozijo, vem, zato ker sem otroštvo preživljal, pač v Savudri smo imeli vikend, vsa poletja, in v gumenjakih se ne vozijo čez Piranski zaliv. E, ti ljudje se pa vozijo čez Mediterano. Ne, in pravi, da to Afriko opustoša, ne. Ker se soočamo s tem, kar je knjigi prav, ne. Kar je uničujoče za Afriko, namreč ti, če imaš demografsko rast, ne, potrebuješ nujno gospodarsko rast. Ker demografska rast brez gospodarske rasti vodi v kaos, ta pa rezultira potem ali v migracijah, ali v državljanskih vojnah, ali v vojaških udarih. Ne morate mi vedeti, cel pas držav je v zadnjih dveh letih, se pravi pod Saharske Afrike, je v zadnjih dveh letih doživel državne udare. Ne, se pravi vojska, ne, to je brezupno. Ne. In knjiga se sooča s tem, kar so tako imenovani ustanovni očetje. To je Robert Schuman in Jean Monnet. Sem našel vse v dokumentih, oni so natančno rekli, Evropa mora europeizirati Afriko. Nihče ni razmišljal o tem, da bi
afrikanizirali Evropo, ker to ne gre. To ne gre. V knjigi imate tudi recimo poglavja, zakaj multikulturalizem ne deluje. Bruseljska birokracija in ti bi rekel, ki nam vladajo, ne? Vladajo nam pa, da bote razumeli, to je v knjigi vse pojasnjeno, drugo in tretje razredni birokrati, ki v Bruslu, ki pišejo zakone, ki pa so v glavnem plod lobiranja. Imate armade, da v bistvu vse knjigi navajamo, ki to je popolnoma skregano z vsako logiko stvari, tudi z Lizbonsko pogodbo. Lizbonska pogodba nikjer ne govori o nobenih lobistih. In to, v tej Evropi je nekaj v temelju narobe. 30 let nazaj ni bilo. 20 let nazaj, 2-4, 2-3 smo se pridružili, ni bilo. 15 let nazaj ni bilo. Zadnjih 10 let pa je nekaj v temelju narobe. In najhujše to, da kaj stvari grejo narobe, to je kot pijača. Ker začneš enkrat pit, bo samo še slabš. Boš samo še več pil in boš pa samo še več stvari narobe. In to je zdaj ta bi rekel, ali pa droga, pa ne vem, ali to, to je ta cikl, v katerega smo zapadli. Ne? In če gremo zdaj nazaj, bistveno ne bo Lizbonska pogodba. Ne? Lizbonska pogodba se to natančno pregledil, zdaj bom z tega tudi izvedel pač določene pravne sklepe, konsekvence. V najboljšem primeru, da bomo se pritožili na Evropsko sodišče človekove pravice. Lizbonska pogodba nikjer ne govori o tistem, kar je zdaj glavni rom, pom, pom in tralala, bi rekel Evropske komisije. O migrantih ne govori nikjer. Nikjer. Nikjer ne govori o migrantih. O zelenem prihodu. Nikjer. Klimatske spremembe. Enkrat, samkrat. Enkrat sam, zakaj? Ker leta 2007... Kako je to? Aj, premaj glas? Ja, sem malo obrnil. A mikrofon? Ne, pa už ja. Zdravši ga imobil sem. Halo? A je zdaj v redne, zdaj pa mislište? Ne. A mislište? Ja. No, v glavnem, o migrantih ne govorim o podnebnih spremembah. Nikjer, nič. Zato, ker leta 2007 je bil svet, je bila Evropa še neskončno bolj normalna. O LGBT, s katerim ne stalno posiljujejo, niti besede. LGBT, homoseksualci, lezbike, kar jaz ločujem od LGBT, preposto zato, ker to vedno povem, da me nič ne zanima, kaj ljudje počnejo, ko so sami. Zaradi mene lahko eni imajo navado na dalmatinskih otokih, oprostite tisti počet skozo, lahko počneš to z ne vem kom, ali karkoli, to mene ne zanima. Pod homoseksualca nimam nič, v svojo življenje sem spoznal nekaj ljudi, ki pač niso skrivali svoje spolne usmerjenosti. Moram reči, da so bili kakšni od njih zelo, zelo, zelo v redu, kakšni od njih so bili tudi, so bi rekel, zelo visoki, renomirani znanstveniki in to, so bili tudi kristijani. Jaz sem jih absolutno, absolutno spoštoval, meni to, ampak najbolj na živce grejo te parade ponosa, pa vsta cirkus LGBT, veste komu? Prav homoseksualcem, pa lezbika. Zakaj? Zato, ker jih kažejo v luči, da so spolni prijatelji, ker oni na noben način nočejo biti, veste, kapele psa, ne, pa na kjetli, pa to, para to, ker pa se potem moški si vzameš minko, pa se, to širo se mu srca objema, pa, vse to imate zdaj, v vseh medijih se objema nazvanim. Trans, to je pa zdaj že LGBT, ne? To je pa LGBT, to pa smo nekaj kogaj, to je na faktorju rekel, LGBTQIAO plus nekaj tazga. Se pravi, to je pa vse, trans, seksualci, biseksualci, cisseksualci. Cisseksualec je pa je, Salome, če vam to sem rekel, da prosim ne me, ker potem dobiš hitro na zahodu, a ne, da si tako imenovan transfob. Sem rekel, jaz ne morem biti transfob, ker ne vem, kaj je to trans. Ne, ker to zdaj nastaja strašna zmena, ker zdaj moški, ki so operirani v žensko, se potem zauzemajo za pravice
eni moških, eni pa žensk, in potem je cel kaos. Da bo se tudi med sabo vsi skregali. Ampak, kako smo reči, nič tega ni v Lizbonski pogodbi. In ob tem, da Evropa nima ustave, ker ni bila sprejeta 25. leta, so potem to umaknili, in ima Lizbonsko pogodbo. In jo najdete kjerkoli, jaz sem pač vzel francoski in angleško verzijo, takrat je bila še angleščina uradni jezik, ne, ni bila več. Torej, ko je Lizbonska pogodba nastala, je še bila, ko sem pa jaz to delal, pa ni bila več v uradni jezik EU, preprosto zato, ker je Anglija šla ven iz EU-ja. Zdaj je francoščina uradni jezik EU-ja. Tako da, ne, in ta pot, to je knjiga, ne, se je začela, to potem v knjigi pravi ta pot, zdaj pa pa pogledati uro, ker Peter Le je rekel, da predsednik VSO-ja je rekel, da vsi sestanki, vsa predavanja, vse kar je, so konstruktivni, če so znotraj ene ure vse, kar je več kot ena ura, tudi bil 30 let nazaj, se ga spolka, da bo zdaj. Pa ima prav. Je rekel, če več kot ena ura, potem se ljudje, gre to ljudje počas na živce sprav. Če boste imeli dve uri, potem bo ljudje še ura živčni in nervozni, a ne? Ne? Zakaj se to še ne neha? Ne vem, kako so potem to v času Kardelja, pa Fidel Castro, kar ste govorili, Kardel je govoril po dveh, Kardel sploh ni mogel biti, ker je skozi govoril. Castro je govoril po 6 ur. Kako je to zgledal? Skaj se jaz bom govoril še 20 minut, tako da mi tele kaže na uri. Ne? In v glavnem, ta Evropa je skrenila od svojih korenin, ne, skrenila od tega, kar je bilo izvorno začrtano in zdaj se znašla na plen ne, Putina. Ne, Putina je v bistvu takrat se ustavil Janša Marojecki pa Fjala, ki so šli v Kijev, pa dobili za posto glasa, predvsem Makrona, pa po moje še Šolca, ne, da so takrat šli v Kijev in so rekli, da so to v tej knjigi vse popisano, ne, in so rekli, da pač prinašajo garancije Evropske zveze, da bo Ukrajina del Evrope, ne. Tako članica Evropske zveze in članica NATO. To je, ne, in knjiga prinaša tudi ne zelo, med zanimivimi deli te knjige so analize, koliko je sedanja Evropa podobna nekdanji Jugoslaviji po Slobodanu Miloševiću. Mi samo poslušamo več Evrope, ne? To zdaj poslušamo, več Evrope. Ne? In več Evrope, to si oni predstavljajo, več kontrole v Bruslu, več oblasti Brusla. A jaz pa točno spomnim, da je slovo Slobodom ga zvali, njega vole stari i mali, dok se slovo zemljom kreče, narod nikom robovati neče, da je naš vrli slovo, je vrš čas govoru več Jugoslavije. Više Jugoslavije. Treba nam više Jugoslavije. Vsi partijski forumi, ki jih je imel on pod kontrolo, se spomnim zdaj, se pravi, on je aprila 87 začel, nek se je obrnil kot pirueta, ne, in je postal iz komunista, je postal nacionalist, isto kot Mussolini, knjigo to analizo, da je to prav neverjetna podobnost Miloševičeve in Mussolinijeve poti. Neverjetna. Mussolini je bil ortokomunist in leninist do tam, čik pred začetkom Prve svetovne vojne, kot Milošević, na tam, na kje to bilo, na Gazi mestano imel govor, to pa bilo, mislim, da na Kosovo, ja, ampak zdaj pa si pa ne spomnim, ja? Na Gazi Aleksandru, ne? Prosim? Na Gazi Aleksandru, na Kosovo. Ne, tam je imel govor, ja, 89, ja, ne, ob kosovske bitke, ampak prej, aprila 87, ne, ko ni dobro razumel, se je začel, ne, Jugoslavija razpadla, ker Milošević ni dobro razumel, ne, in pravi, pridejo do njega, ne, to imate vse noter, ne, in pridejo do njega, pa se tudi imate še dosti, se da YouTube videti, ne, šta se dešava, ne, pa čujte, bil tamo neke, ne, pa niti ni Milošević vedel, a ne, kaj pa kako, ne, ampak pa je rekel, niko ne sme da vas bije. In poslije začeli, ker poslije pa skazali tisti, ki so jih bili policija, to glasrbe, a ne,
In potem so Uvi Service seveda znoreli, so razumeli, da jih ni Došević apsolutno podpiran in bil rojen voč. To se je zgodilo tako pri Mussolinijo. In oba sta tudi bila vojaško popolnoma nesposobna, tako Milošević kot Mussolinija. Sem na Hrvaškem, recimo sem srečal ljudi, recimo Josipa Jurčevića, ki mi je rekel, velik zgodovinar pa akademik, ki mi je rekel, da Boštjan, da če bi naši v našem štabu Hrvati dizajnirali, kako napasti Hrvaško in 90, bi to uspelo. Ker oni so izhajali iz napačne ocene, da oni vežejo v Vukovarju, ne vem koliko hrvaške vojske, jedno hrvaške vojske divizije in tega. Ne? Ne, ampak če bi Vukovar postil primer, udarili na Osijek in potem je odprta pot je, ne, do Zagreba, ne, in bi zlomili Hrvate. To so pa porabili, so vse razpoložljivo, večino razpoložljive vojske, ki so jo imeli na vzhodni fronti, se pravi Slavonija, ne, so poslali na Vukovar, Vinkovci Vukovar in to. Ne, in potem, ki je 16. 17. novembra padel Vukovara, ne, so ugotovili, da imajo opravka z tako veliko, to, kar so našli, takle, dvorana, pač mož, fantov, mož, ki so bili usmerili vsak drugo puško, vsak, kaj so našli. Ne, ti so tako motivirani, ne, in tako so se dali dobro organizirati, ne, da so zadrževali pa celotno jugoslovansko ljudsko armado, kar vam veliko pove o mentalnem stanju te jugoslovanske ljudske armade. Milošević je stalno govoril, više, treba nam više Jugoslavije. Ne. Vse te partijske sednice, ne, so potem ponavljale, doneli smo rezolucijo, primili smo rezolucijo, doneli sklepove, da nam treba više Jugoslavije. Ne. To se je sporo to bilo. To je istovansko Evropi. Več Evrope nam spravljamo. Več Evrope treba, več Evrope. In to je čist ista pot, ki se bo na zelo podoben način se odtegne končati. Sedaj, jaz to najprej povem, to pa to se odetle sem moj izponavljal, najprej povem. Ta knjiga absolutno ni mišljena kot euroskeptična knjiga. Najmanj, da bi koga nagovarjala, da bi Slovenija šla iz Evropske unije. Nasprotno. Slovenci smo z Evropsko unijo, pač to je bil naš cilj. Ne? To je bil naš cilj. Mene je bilo vse čas sram, da sem Jugoslovan. To je, ko sem se začel zavedati v 80-ih letih, da kaj je to Jugoslavija. In predvsem smo hodili v Trbiš, pa v Celovc, po prašek, pa po banane, pa po kavo, pa po to. Ne? Moja starša sta mene nekoliko lažje v pot, zato ker sta bila prijavljena očetu zdravniku v Kranjski gori, spravo je imel malo obmejno prepustnico za Italijo in za Avstrijo, mama se je pa v Avstriji prijavila. Tako da smo to lahko več ali manj delali. Mislim, malo obmejno prepustnice so bile pa čisto drug režim, kot pa postpotnalizni. Ti si lahko v vozu, v bistvu, brez carine, Madonna, plovče se zakup, celo kupalnico. Pa kupalničko prejelo, nisem več plačil. Ne, ampak to poniževanje, da smo v bistvu tretje razredni folk. Ne. Tako da še z večjem veseljem sem pa na avto namontiral, če so prišle prve tabelce, to je maja 2-4-2, ne, prej nisem mogli, kot prvi maja nisem mogli, pa so si pa že takoj dubil, ne, sem takoj namontiral evropske tabelce na avto. Tako da knjiga je absolutno, pač, knjiga za Evropo, ne. Ampak taka Evropa, da so je tako, kot če nekdo pride k zdravniku, ne, pa mu pravo poslušte, ne, tole je, pa ti pa jetra, naredi ultrazvok jeter, kad pošle na jetrne testa, pravljate, vi preveč pijete, ne, ja, pa ne, pa sve, pa se, ne. Pa če nimate diagnoze, ne, če se nadržite terapije, potem bo pa konca, ne, tako, kad vi ga preveč biksate, če rečete, da on zbrusko, ne, to pa ne, kje pa, ne. Vsak bo rekel, koliko pa tako, vi ga preveč pijete, ah, kje pa, ne, še poznal še to, ki pije več, pa tako, ne. Ali pa si dal pol majčko si kup, ki je piše gor, ne pijem več, manj pa tudi ne. In hočem reči, ne, in
knjiga je diagnoza za razumevanje, v bistvu nek priročnik za razumevanje časa. Če knjigo preberete, preberete najprej uvod, a ne? Če knjigo preberete, boste razumeli, zakaj v Evropi gre. A ne? Boste razumeli tudi to, da vas pač hecajo in da je zadej pač čisto preprost kontraband, a ne? Ki nima nobene osnove, to, kar dela, nima nobene osnove v bi rekel, ali tem ustavi Evropske unije, to je Lizbonska pogodba. In seveda, kar je temeljno, je pa to, ne, da ta Evropa je funkcionirala, dokler so bili na vrhu politiki, dokler je bil nek politični razred. Ne. Ta politični razred je imel odgovornost do države in do sebe samega. In to je v knjigi to poglavje. Jaz tudi svojim študentom sem jih zanimljiv predavil o tem. Ne. Ne, poglava je o kralju. Ne. To sta tudi notri, recimo se mislite, da je najbolj zanimljivih podarkov. Ne. Tega ne boste nekje našli. Ne. To je tako imenovano dvojno telo krmarja. Ne. To je knjiga Ernesta Kantorovića, poljskega avtora, ki se to naznala. Ki ima naslov dve telesi kralja, le drugi okrivo, dve telesi kralja. In sicer jih če od nas ni, če se v zibki znajde kot kralj. A zato nač ne more. Ne? Ampak, ko se v zibki znajde kot kralj, se potem z njim zgodi nekaj podobnega, kot se zgodi z krmarjem. Ne pozamo, to so on pač citira rimske pesenke še iz časa pred našim štetjem, da se predstavljate krmara. Ne. Krmar pravi ima dve osebi, duos corpores habet navigator. Ne. Krmar je navigator. Ne. In sicer osebo, ki je tako kot vse osebe, ki je recimo na mi v teletvorani, se recimo leta 30 pred našim štetjem, usedemo na eno ladjo ne, in ta ladja nas pelje recimo iz Kartagine, nas pelje recimo v, ne vem, v južni Jadran, nas pelje recimo do Dubrovnika ali pa nas pelje do Splita ali kakorja. In mi seveda zaupamo, to je takrat še nevarno, ne. Zaupamo svoje življenje dobesedno krmarju, se pravi kapitanu. On bo vedel, če vidi oblač v tem, to je tak oblak, če vidi ta, to je tak oblak, od to prihaja nevihta, bežimo, tole bo v redu, tam je ta oblak pomeni ta veter, ne, ti valovi pomenijo to, ne, potem se mora znajdeti za smer, neba, ne, se pravi, računa po noci orientira po zvezdah, ne, da ima kursa. Ne. Ne. In hrati pa drugo telo krmarja je pa to, ki sedi na barki in ki se pač vozi za sebi ustavili. Ne. In kralj je enak. Ne. Kralj ima v sebi odgovornost za kraljestvo. Splošno odgovornost in splošni interes za kraljestvo, da bo kraljestvo dobro. In to so bili recimo, pri nas je v naši politiki je en sam človek, ki ima dokazano odgovornost za kraljestvo in za državo. Ne bom ga omenjal, ker ga itak veste, kdo to je. Pač jih je pa cela armada, ki pa delajo obratno. Ki pa imajo skrb za same sebe. Ne, in v uvodu navajam kraljico Elizabeto, ne, kako se je čas spremenil. Ne. Kraljica Elizabeta je imela, mi se jo lahko spomnimo po nešteto stvari, ki jih je ona naredila za druge. Se je angažirala nekje. Ne moramo se pa spomniti ene stvari, ki bi ona naredila zase. Zdaj pa se vi samo vprašajte, kdo nam predseduje, jaz ga zdaj šalivo imenujem fant od naše tine. Ne? Kaj ta fant od naše tine naredi zase? Ne, če te Ljuša pred inače gledal na faktorju, vam bo razložil, da 280 milijonov smo zdaj plačali, zato da so iz elektra iztisnili male delničarje. Ne? Da so zaslužili. Ne, pa to elektropodjetje, ta GEMI pa ne koga, pa ne, to je čist brez veze, ne obstaja, ne obstaja.
Zakaj je predzvezdja tu obstajala, obstajala? Zato, ker, kaj se ti dogaja, pada dež. Ne? In če pada dež, polni struge rek. In ko polni struge rek, poganja vodo, pač izdol, se pravi, z eno samo izjemo, ki je Soča, ne? Ki se je izlila v Jadransko morje, se ostale, poganja vse to mašinerijo vode, poganja proti Črnemu morju. Ne? In kaj se dogaja, potem je to pregrejeno v tok in tokih krajih in noter so, kjer je pregrejeno, so turbine, turbine se vrtijo in delajo elektriko. Ali je gospod Golob, fant od naše tine, v geniju ali ne, turbine delale elektriko. Ta elektrika se prenaša po kablih oziroma po teh velikih daljnovodih do odjemalcev, je fant od naše tine v geniju ali v vladi, se ta elektrika prenaša. Ali morate reči, da če pa fant od naše tine tam ne bi bilo, pa ne bi voda tekla, pa se ne bi vrtine, turbine vrtele, pa se elektrika ne bi prenašala. Spravo pa se lahko samo vprašate, koliko mi potrebujemo, ne, ob tem, zdaj že pogledate, ne, da vse te elektrarne za zadnje, ne, se pravi na Savi, to so te najsodobnejše, se pravi Bjanka, pa ne, Blanca, vse reče, Banca, Blanca. In te, ne, so brez posadke. Nikogar not. Vse je krmiljeno, tako kot daljinsko, kot Darsa, ne, ki ima te kamere, pa se pravi gledajo, kaj se dogaja na cestah in tako, ne. Zdaj, kaj pojde ljudje v geniju delajo? Nikoli ni bilo jasno. Ne? Prodajajo elektriko, ampak kaj je kdo povlastil za to, da prodajajo elektriko? Se to je naša elektrika, se to je od vseh nas. Žgal pa je to. Žgal pa je reka, žgal pa je voda, žgal pa je drž. Hočemo reči. Ne? Kdo pa je naredil elektrarne? A mi, so državne, so družbene. Ne, lastnik je država, kdo pa je država? Mi. A država, fan tudi naše tine, ja, ne, da bi jaz vedel. Ne? Hočem reči, ne? Ampak kljub temu fan tudi naše tine skrbi neskončno za to, da je ta sektor urejen in se bo najbrž enkrat v njega vrnul. Kaj ti zagotovo, a ne, ne bo on imel dveh mandatov. Že če bo tega preživil, bo to za njega velik življenjski uspeh. In to je razlika, to je bistvena razlika. Mi nimamo več politikov, ki bi zastopali interes nas ljudi na Zahodu. Ne? Da se je na Poljskem zgodila še ena katastrofa. Meni je to prav žal, ne? Ampak to je grozno. Ne? Ker se je Poljska znašla v stanju 1. septembra 1939, ker tega Tuska so inštalirali v Bruslju, oziroma Berlin, ne? Inštaliral ga je Berlina. Ne? Tako kot je inštaliral in hkrati so ga inštalirali v Moskvi. Najbolj znanih filmov pred volitvami, ki sem jaz videl, ki je bil tudi, mislim, da na Novi 24 človek iz Moskve. To je bil Donald Tusk. Ne? In zdaj je Poljska ponovno v krempljih Moskve in Berlina. Tako kot je bila 1. septembra 1939. In Morawiecki in Kaczynski so zagovarjali interes Poljske. Ta pa zagovarjali tu interes. Ne? In mi nimamo generacije politikov več. V Sloveniji se to še posebej pozna, ne? Ker enostavno, mislim, ne možete za Novo Slovenijo, da ti fatje ceja, se sploh še kot pozdravi pameti. Ne vem, pa Janez Pogorelc pozdravi pameti, ne vem, mislim. Ljudmina Novak je, ker Ljudmina Novak pa to vse preračunamo. Ne? Ona toliko in toliko pluva po Janši, potem je pa tisti mediji pač napravijo javno mnenjsko raziskav, mislim napravijo. Ne? Oni pač se to zmenijo, mogoče mečejo kocke ali pa. Ne vem, to pa ne kličejo ljudi, ki to brez veze. To ni delen, te javno mnenjske raziskave niso delane s tem namenom, ne? Da bi... Zdaj se pač ja dajo Janši prvenstvo, zato, ker so volitve še zelo daleč, je to čisto vse, ne, ampak da bojo to lahko potem naprej z ljudmi manipulirala, ne, preko javno-mnenjskih raziskav. Ne. Ker javno-mnenjske raziskave ne merijo javnega mnenja, ampak ustvarjajo.
Zdaj najbolj res tako stanje, ne? Pač, ampak zdaj so volitve še izredno daleč. Golob je za naslednje volitve odpisan, ali boš tudi naslednje volitve z drugim človekom. Ne? Ne vem, če fant od naše Tine to ve, pa če njegova Tina to ve, ne? Ker če mi Tina to dobro vedla, pa je najbolj še rekla, ja, halo, prej da smo pogledala, zakaj bi na če še kaj še druga, ne? če sem jaz še vatonirala na sopotnico predsednika vlade, pa če tega predsednika vlade ne bo več, pa bom drug predsednik vlade, bom tam, ne? Ne, pa to ni problem, ne? Če pa znamo malo njeno zgodovino preskočiti. Ne? Tako da, to je drug knjigi popisano. To je problem, ker to v Evropo vodijo lobisti, lobistični interesi, ki pa sploh niso več doma v Evropi, ampak so pač to so tako imenovana globalizacija, globoka država. Ne rad govorim, zato ker pač ne moram dokazati. Ne? Ta knjiga ima nešteto enih podatkov, enih pompsov, tako pište, niti ne vem, koliko jih ima. Aha, ne morem jih šteti, zato ker je vsako poglavje začenjal pompe od ena. Ne? Tako da pompa ima ogromno, recimo tle imate na strani 228, recimo 1, 2, 3, 4, 5, 5 opomba, ne, spravo, to so vse opombe, navajam vire, od tam in od tam, ne. Tako da je to natančno vse. Zdaj pa še ena zadeva, če uštevam do 3 leta. Ja, samo še ena čisto malenkost, ko zdaj mu pa... V bistvu temeljna nit knjige je pa to, ne nočem ljudi preveč strašiti, ne, za revolucijo 68, to je bilo v Franciji, so takrat ti študenti razgrajali in to, in ta revolucija 68 se je na zahod posedla, ga preoblikovala, ne, zato ker je pomenila uničenje avtoritete, to je najhujša kuga, s katero se soočamo. Nimamo več avtoritete politikov, ne, fant od naše Tine je mogoče avtoriteta za našo Tino, ne, za koga je ta človek avtoriteta, pa ne vem, da bi ona za njega, se je zahvalam, mogoče pa tudi za druzga predsednika vlade, ne, ne vem. O ministrih bi vam rad govoril, da so autoritete, ampak niti ne vem, kdo so, niti. Za tiste, ki me pa recimo kot Aleksandar Jevšek me pa najbolj čudi, ko lahko tak človek postane minister, ne, za tiste, ki bi pa recimo vedel, kako se imenujejo, ne. Ampak tako, jaz sploh ne vem, kako se imenujejo, ne. Zabavljal sem čez tega Bržana, ki ni več ministra, ne, pa če sem rekel, če bi si sledal, da je letu, a ne, zato na faktorju, da je letu, ker je bil pač prime, ki je bil tako, kot če bi navrk tega zvonika, ne, ogromnega postavil še 10 metrov en droga, ne, pa če bila nevihta, bi sigurno treščil noto. In to je ime Bržan, je bilo za 4. 5. august, je bilo strelovota, ne, Bržine, to je vse popuščal po celi državi. Sem rekel, če bi se dal preimenovat, ne, in dostavil na vlado, to zdaj ni več Bržan, pa da je, naprimer, Kurtiši Rahmetullah, recimo, ne, pa je bi ne moral biti golo obhanga jezen, da so se Bržine posedle in da je to on, ki je Bržan, bi moral to red ukril. Počem reči, to nastaje v tebe, imamo autoritete in to je proces, ki je se upadil in sicer ki se uprl na dva, da bi rekel, deležnika v prostoru, ki sta spet ena novotarija knjige, mislim novotarija, tega ne bote nikjer v Sloveniji našel, zelo obsežne analize protislovi, tako marksizma kot Freuda. Marx je bil v celoti protislovom. Vse njegove teze so popolnoma protislovne. Ampak, zakaj so komunisti to apsolutno rabili in porabili? Zato, ker je Marx učil, človekova bit ne obstaja. Da obstaja samo družbena bit. Vi se spomnite Kardela. Kardel je skozi govoril o podružabljenju, podružbljenju. Bile so družbene organizacije, vse je bilo družbeno. Čili smo postali pionirčki, smo morali vstati, ki je prišla učiteljica pa učitelj v razred, da je to vršica. Tovarišica ali tovariš je prišel v razred, ne? In smo morali ostati za domovino s Titom naprej, potem smo postali samoupravljavci, potem smo malo odrasli, smo postali samoupravljavci, potem smo plačevali samo prispevke, potem smo bili organizirani v
samoupravnih interesnih skupnosti, občinski nivoj, regionalni nivo, ne vem kako se to bomo, ampak hočem reči, samo da človek ni bil sam, samim sabo, da ni bil tam, kjer njegovo pač izvorno zavetje, se pravi, kjer je njegov jezik, njegova kultura, ne, da ni bil individuum ali posameznika, ne, in da ni bil pač sam s svojim bogom, ne, oziroma z našim bogom. To je marksizem skrbil, to so danes pogledali, ne, zato nas pa, da so marksizem spremenil v potrošništvo, ne, tukaj že Janis pa drugi upozarjal, ne, in za to filantropijo in z vsem tema, ne, nas prepričujejo, to je čisti blef. Drugo je pa Freud, ne, Freud je prav tako protislovan, ne, Freud pa potrebuje, zato ker Freud je učil, da ima človek samo ne, neobvladljiv libido, ne, ne, to sploh ni res, ne, in da človek, da je glavni gon je gon po smrti pa gon po seksu. To ni res. Jaz nisem še nikogar srečil, ki bi ga lahko, pa sem svoj življenju srečil ogromno ljudi, ki bi ga lahko predelil, bodi se ta človek pa res, je pa res en sam gon po seksu, ali pa gon po smrti. Nasprotno. V knjigi pravim, življenje, to je to definira en od francoskih nobelovcev, življenje je skupnost funkcij, ki se upirajo smrti. Zato, kar mi počnemo, kar je naša bit, je upiranje smrti. Ne? In seksualnost, da je najmočnejši nagon, ni res. Ni res. Najmočnejši nagon je materinski nagon. To je nagon, ki človeka prisili oziroma pač, da vodi k temu, da žrtvuje svoje življenje za zarad. In to je nagon, ki ga imamo skupno z ki imajo predvsem ženske, ki imamo skupno z vsem živim svetom. Samica bo vedno obranila svoje mladiče do konca. Starši bodo vedno obranili svoje otroke za celo vlastnem življenju. To je v nas. To so najmočnejši nagoni. Nisem pa še cel človeka, ki bi imel glavni nagon, seksualni nagon, razen kak pa po takih klinikah, kot je psihiatrična v polju, pa se ne sprehajamo, ne. Mogoče tam so taki. Ali pa da bi imel pač nagon, glavni gon, gon po uničenju pa po smrti. So imeli kolega, ki je naredil samomor, sem moral pa zdaj imenih pa to. Ampak da človek je zgledal strašno srečno, skoč se je zabavil, potem pa ne nenadoma šel pod vlak. Tako da to, kar je Freud popisal, je to čisti larifarija. In to je dan Žižega, ne? To je ta svet. Ne? In to je svet seveda gonom, ki je pa svet potrošnje. Če imaš ti neobvladan gon, potem boš trošil. Zato nas dimajo. Mislim, da se pa farbajo z človekoljubjem, pa z migranti, pa da mora biti dobri. Zakaj je rabil migranta? Imate v knjigi noter. Zakaj je Merkelo migrante vzela? Zato, ker so ugotovili, da v Nemčiji noben več noče upravljati najnižji del. Noben več noče stranišč, pucat, komunale, se pravi vse teh zadev, noben noče več graditi, ne, se pravi, da bi siško mravljati tam na, ne vem, stolpenci, ki jo delajo, ne, ali pa ceste, ne, se pravi, da si polagaš asfalt za unije 35 stopinj, da praviš tako, kje v asfaltu, ne, poročam, kaj ga polagaš v soncu, ne. Ne, tega noče novega izvedati in se je Merkelova zamislila, da bo pač uvozila te ljudi iz Afrike, ne, da bojo to delali. Ne. Ampak ni pa noben ni povedal, da ta kultura afriška ni, da bi delala, ne, to je zahodna kultura, je kultura dela. Ne. Ne. In da pač ne bojo delali in dosi dela mogoče 2-3%, ostali so pa na socialnem skrbstvu, če pa ne, pa prodajajo drogo, kot v Franciji. Ne? In to je vse Brusel, ne? To je vse današnji Brusel, ki je pač škodljiv in pač popolnoma, mislim, škodljiv in če bo tako naprej, bo zdaj so na Poljsko zmagali, ne, če so Poljsko zlomili, ampak bojo vznikli drugi problemi, ker ti ne možeš ravnati proti pameti. Jugoslavija je pač propadla, zato, ker so ravnali proti pameti, zato, ker je Milošević, ne, oni imajo pač, tako kot, ne vem, bil sem v Belgrad zadnjič, pa mislim, nekaj več ne bom šel. No in tam, v eni knjigarni, aha, v eni knjigarni imajo majce, ne vem, kaj so oni majce v knjigarni, oziroma in v eni majci ima sliko Draža Mihajloviča, ne, tako majča, poletna majca, ne, prvo poletje je avgusta, bo 40 stopinj vroče. In tam je pisalo, slika Draža Mihajloviča, pa je pa pisalo,
živ je, draža, mrtav nije, dok ima Srbina i Srbije. Pa se prašam, poslušte, pa to se prašam, njihovi zidu. Koji je to mugoček, koji je živ, svetu, ne, ta 46 je mrtav. Pa me gledaju, pa će sredstvo, ma ne, vi ne razumete. On, dok će Srbija, dok će Srbini da žive, on će sa nama da žive. Svetu, čekaj, pa, pa šta je to, ko je, da prdalje je ovo. Se rekli, pa, pa to je tako, sam rekao, pa nije vam Bog on, pa, pa nije Bog, ali to je Draža Mihajlović. A poslednje to valjda sam, pa vi ste gori od Šipka. Ampak to, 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 to je ta njihova mentaliteta, z glavo skozi zida, nekak Miloševićem. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala, ne? Mi ćemo ratovati. Ta Milošević je, je, je tudi v bistvu bil na nek način oče Slovenije, kako se to nenavadno zdaj sliša, ampak če, če, ne bi, če ne bi on, vprašanje, bi se mi samosvojili, vprašanje. Ne? Ker samosvojitev je bila le izredno tvegan korak. Ne? In pravi korak, ne, absolutno. Ne? Ampak Hrvati so to plačali neskončno, neskončno draženje. Mi smo imeli plebiscit leta 23. decembra 90. Mislim, da je to bilo ravno v 10-15 dni kasnej, ko je postalo jasno, da, da Jugoslavija ne more biti. Zakaj? Zato, ker je Milošević udaril v monetarni sistem, ne? Jugoslovanski, ne? In, so, in so tam ven pobrali 2 milijardi dolarjev, pa ste takrat, ne? Da so napolnili Srb, da so dali srbskim pokojnicam pokojnine in da so napolnili srbsko blagajno, ki je bila popolnoma prazna. Takrat je bilo jasno, da takrat je bil konc konvertibilnosti tako imenovanega Markovićevega dinarja, ne, ki je vjezil takrat prvega, prvega 90, ki je vjezil na 1,7 dinar marka, ne, to je potem konc. Oni so dobro ukradili ven, da se vedo, da je to konc. In, in to se zdaj tudi dogaja v, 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 v Evropi. Take denarje kradejo, ne, iz, iz proračuna, od nas vseh. Da je to, to je zelo, zelo, mislim, so knjigi zelo, zelo govorim o tem, da je to ena zelo, zelo česta paralela. Ampak knjiga ni, ni pesimistična. Ker pravim, da na koncu se moramo pač zbrati, ne, vse je to, oni se najbolj bojijo človeka, posamičnega človeka, osveščenega državljanja, tega se najbolj bojijo. Ne. In oni imajo ljudi za, za budce, ne, in zato ljudje to tudi spremljajo, ljudje ne hodijo vojt. Pri nas ne hodi vojt 50% ljudi. V Franciji je Macron, če se štejemo vsem na koncu, kar je, zvoljen za 22% ljudi. Se pravi, to pomeni, v drugem krogu, pa pomeni, oni imajo še vpis na liste, ne? Ti imaš volilno pravico, da lahko resačuje samo, če, če se vpišeš na liste. Mnogo ljudi se sploh ne vpiše na liste. Ne? In potem tudi učim se mi ne vpišeš, ti vpisati v volilni imenik. Ne? Ne, recimo, ne, da se preseleš, pa da se ne, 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 ne vpišeš v volilni imenik. Ampak na koncu pride 22% tistih ljudi, ki so ga zvolili 22% Francoza. Zato, ker ljudje ne hodijo vrk, zato, ker, so, ker, ker, ker niso osveščeni, ne? Zato, ker ne vedo, kakšne vložke so v igri in kako resno gre. In v tem smislu, je moja knjiga poziv k temu, da se upremo, ne? Jaz po vsem tem, kar so mi naredili, to vedno povem, ne? Me so posodili na, zaradi tega, ker sem rekel, da en pisatelj, en pesnik ni pač to, kar je, ne? Smo mi plačali 30.000 evrov, od, od 2018 do 2018. Če to se vedno povem, če ti človek obsodaš, pa zamudne obresti, več je bo zamudnih obresti. Za katere sploh to človek ni kriv, zamudne obresti zato, ker se odlišča napravlja svoje delo. Ker, ker mi so mi sodili za David Pirjevec, to, to, to poteka od leta 2011. Ne? In če se odlišča napravlja svojega dela, ne? To ni, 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 ni odgovoren tisti, ki, ki je žrtvo tazga sodišča. Ampak jaz še vedno pišem, novo knjigo pripravljam, pa je tiskana, mislim, 1200 izvodov.
In zdaj je že čez 1000 krepotko, da zdaj grejo zadnje škatle. Moram reči, da je posod odziv, kamorkoli prijem v Sloveniji, posod odziv. Tako da se vam knjigo splača imeti, tako bi ga zdaj omagal. Pa če zdaj kupite, je 37 evrov, pa oziroma lahko je še podpišem, ker če bom daj dobro Nobelovo nagrado, daj verjetno pismo, tako da to je glavno to. Zdaj pa, če imate kakšno vprašanje, da sem pite leta, evo, ga spoštujem, 10 minut se ne prosim. Zdaj, če imate kakšno vprašanje, vam bom zelo hvaležen za kakšno vprašanje, rade bolje vam, ki jo odgovorim. Pa vi vidite to Evropo čez 10 let, recimo, tele bojo dogoljeta parlamentarna vlita, ne? A je upanje se to obrne iz tega levega sistema, kar je vljeno? Lejte, vedno je, jaz pravim, to je tudi v knjigi, ne, jaz pravim, enostavna zadeva. Zgodovina je nepredvidljiva. Mislim, nikakor ne bi mogli predstavljati, da bo padel berlinski zid. Meni je oče govoril, Boštjan to, torej bi si, mi smo vedeli, da bo komunizem padel, ne? Ampak tudi sem mislil, da bo se bo to zgodilo v neki strahotni jedrski vojni z 10 milijoni žrtov in to, ne. Komunizem je padel brez enega samega strela. In Sovjetska zveza se je sesula v pol leta. Pol leta. Od augusta, od augusta 91, ko je bil tist punč, ko so ugrabili Gorbačova, ko se je Gorbačov potem vrnil, pa ne bil več nobene realne funkcije, ko bi jecil. In potem je šel Jelcin absolutno v to, ne to, kaj danes na Zahodu noben ne ve, kdo je uničil Sovjetsko zvezo. Pravi Zahod. Ne. Sploh ne. Sovjetsko zvezo so je demontiral Jelcin. Zakaj je to naredil? Zato, da je prišel do... Ne, Rusija je vse prevzela od Sovjetske zveze. Ne? Mesto v varnost na svetu, kjer ima veto, to je ključno mesto. Ne? In pa svojo energetsko infrastrukturo, vse energete. Vsi sedeži energetov so bili v Moskvi. Vse je bilo v Moskvi. Zakaj je propadla Sovjetska zveza gospodarstva? Zato, ker za denega principa, da mi smo povedali, da ga bom znov ponoviti, namreč, kakršenkoli dobiček so podjetja izkazovala, naredila na koncu leta, ne, so mogla dobiček odvajati v Moskvo. Recimo, da ne vem, jaz vam da se direktor podjetja v Rauta, ki izdeluje stole. Ne? In stoli so odlični, stole prodajamo celo leto. In potem se šteje, moj blagajnik se šteje, pač, koliko stola smo prodali, koliko smo, recimo, smo zaslužili, ne vem, 70.000 evrov celom letu čistega stoli. In teh 70.000 evrov je lepo nakazal Moskva. Vse Moskva, vse Moskva. Načrpali so nafte, toliko in toliko, ne? In prodajali nafte toliko in toliko, in je to šlo vse, konc leta, Moskva, Moskva. In potem so seveda vsi pogledali, da aha, Moskva je pa iz tistega denarja ga je dobila, a ne, je pa je potem tistim, ki pa so imeli minus, je pa denar dajala. Tako je to bilo pametno, a ne. Potem so vsi pogledali, da nima novega smisla, da garajo se, da prezajo, prodajajo, ker bojo itak ves denar mogli dati Moskvi in so si potem prikazvali minuse, nehal delati. Ne, potem je Moskva vsakmo mogla denar dati, da so plače izplačavaju, ker to je socialni mir, ste se hvalili, ne. Mi nimamo brezposobnih in mi nimamo socialni mir. Nimamo stavk in tega, ne. In seveda, to je šlo do določene točke, pa je pa kolabirala, ne. Pa zmanjka, denarja, pa vsega, ne. Predvsem je padla dol Sovjetska zveza v 80-ih zaradi vojne v Afganistanu in zaradi baca cen nafte na svetovnem tržišču, ne, ker oni so se cen z presežki vrednosti nafte, vse to pokrivali, to ogromno infrastrukturo, ne, potem pa niso več mogli, ne, oni so imeli, veste, razvito vojsko, pač na nivoju Združenih držav Amerike, ampak zakaj? Zato, ker so dali četrt bruto družbenega četrtino, tudi v Slavi, pa da pa 20% bruto družbenega proizvoda jela na vojsko, ne. In to je potem, in potem je to padi skupaj, ko je spravljamo vsakno, to lahko tudi pade skupaj. Ne, tudi in mi smo Slovenci pošli do svoje države pač na neverjeten način. Ne. Meni ne bi mislili, da 89, da bomo mi čez dve let imeli svojo državo.
pa da bomo čez 15 let v EU pa predsedovali EU. Tega sem najbolj nor, fantastne ali mislil. Kako se recimo 4 leta nazaj, ne bi noben mislil, recimo novembra 2019, 4 leta nazaj se noben ne bi mislil, da bo čez pol leta na oblasti Janša, da bo svetovna pandemija, ne, in da bo čez 2 leti vojna v Evropi. Tega se noben ne misli. Ne, oziroma, ja, čez 2 leti, da bo vojna v Evropi. Tega se recimo v novem letu 2019-2020 ne bi nihče mislil. Pa se vse to zgodilo. Pa to so stvari, ki so neskončno bolj usodne, kot ko se bojo volitve obrnile in to. Ne. Lahko se, lejte, volitve so lahko že in to, izvedno pravo. 50 tisoč ljudi v Požar report pišem vsako nedeljo. Ne. To se absolutno splača brati Požar report. To je edini, poleg Nove 24, avtentičen internetno mesto, kjer lahko zveste resnico, trgija na boste. Gledati nacionalno televizijo in Pop TV izgubljene časa. Razen, če ne želite vedeti, kaj bo zdaj, kakšno past bo zdaj nastavili SDS-o. To recimo, rečeno izgubljene časa, branje časopisa izgubljene časa. Časopis edini, ki ni izgubljene časa, je s profesori Vije Demokracija, potem pa časopis, pa mislim, da je Družina. Ali pa Družina? Imam jaz v tem svoje mnenje. Če ste zadovoljni, zelo redno boljško delo je, ampak vprašanje pa kaj tam zadnje. Jaz v Novi Sloveniji, mislim tudi časopis Nove Slovenije, jaz v Novi Sloveniji ne zaupam, niti manj. Niti manj. In edin časopis, ki je dobro, edin časopis, ki je slovenščini izhaja, pa je približno, pa ga ben ne bere, pa je približno objektiven, približno, kot je Primorski dnevnik. Ali ta izhaja v Trstu. Izhaja pa v slovenščini, pa je dnevnik. Dobite ga po vnuku, čitalec, časopis. Zdaj večkrat pogledam, je tako dobro, je levo, ne? Ampak ni pa to, kar je delo, ali pa dnevnik, ali pa kaj še večer. Tako da, če bi nas 50 tisoč zbrali pred državnim zborom, da ne govorim 100 tisoč ljudi, in zahtevali nove volitve, ni ne moš Sloveni 100 tisoč ljudi, ne moš. Od 50 tisoč ljudi naprej ne moš naresti nači. To maso moš upoštevati. Tako je padel komunizem na vzhodnji Evropi. Samo tam so bile pač veliko večje množice, zato kaj bilo ljudi veliko več. Zdaj se bo očitno se bo skregala, ne, ker ta fant od naše Tine se je na smrt zameril, ker Tino pa ni Urško, ne, se je na smrt zameril in ona bo zdaj nagaja, ne, in zdaj pa je, ravno zdaj, ker smo mi tukaj imali neko sejo sveta, kjer ta fant od naše Tine zdaj miri Tino pa Ursko, pa da jo bo razrečil Ursko, ker se nima ta več tako rada, kot sta se imela v času, pa zdaj Urška bo fajn besna, ker jaz sem to že večkrat rekel, ne, ker ona ne bo več to, kar je, ne, bo se, veste, to je, ker pa ne se vita, ne, to je odvisnost od, ne, od tega, da si svojo žarometov in to, ker potem ni več žarometov, ne svoje, ne ničesa, ko postaneš nazaj, to je zelo težko, to može biti zelo močna oseba, ne, meni je to rekel moj prijatelj Draž Vehovar, 20 let nazaj, ki je dobil 96-ga srebrno za Slovenijo v kajaku, je rekel, Boštjan, ni težko dobiti olimpijske medalje v primerjavi s tem, kako težko je raz veslati. Spravo, enkrat, ko spoznaš, da ne možeš več zmagovati, potem odložiš vesla in nehaš, se stopiš, kako je to težko. A se vidite petelko, ne, petelki, to ni najbolj rato, ne, se vidite, ne. Ne, ko nisi več prvi, ko nisi, kaj čem zdaj govoriti, to je vseh medij, ne. Ali pa ta, kaj je bil ta finski skakač, to alkoholni škandal in to, ne. To bo nekaj podobnega. Pri Golobu ne, zato ker ne imamo, pa šfrt naše Tine ima, po mojo, gledal nov biznis tam, ne.
pa tudi njega nihče resno ne jemlje nikjer. V tujini se vidite, vedno, ko ima mikrofone, ja še imel mikrofone, ne? On pa mikrofone STA, pa RTVSL, pa radio, pa radio, VAR 202. In to vse mi plačujemo, da hod vse to v Bruslju, pa potem resnica frizira. Ne? Jaz vam povem, odkriti je sploh, televizije sploh ne gledam, pa da morate, že nisem informirana. Ne? Sploh ne gledam televizije slovenske, sploh nič, razen Faktor pa Ura moči, ne, ampak da bi pa drugače, da bi kupil eno delo, ga nisem kupil. Zdaj sem ga kupil lansko leto, ki je bil nekrolog za enim, bi rekel, grafikom, ki je bil meni zelo drag človek, pa bi žena prosila, če lahko to kupim, pa preberem. Zato sem to kupil, pa prebral, ne, pa drugače pa. Mi niti na kraj pameti ne pali, da bi kaj tam zdaj kupil. Tako da, gledajte, nepredvidljivo je, tako da sklenem s tema, ne, nepredvidljivo je, ne vemo, kaj bo, ampak moramo nekaj narediti. Ne? Če bi recimo vsak bi to dejal, kot jaz, ne, poje bi recimo na Ljubljanski univerzi čast Mariborske in Ljubljanske univerze, če bi to Primož Štrubar vedel, rešujeta dva Turka pa en Mavar. Aleš Mavar v Mariboru, pa Žiga Turk pa Boštjan na Turku. Ja? Če Tubar to vedel, da bo ta čez 500 let čast univerze je Ljubljanske in Mariboru rešujala dva Turka. Ja? Šta te bo bilo čutek, recimo na zahodu, pa imate več stika, ne? A je tam ljudje še kaj normalno razmišljali, ali vse zbrojeno? Ne, mislim, problem je vsega, mislim, na zahodu ogromno ljudi normalno razmišlja, problem je samo, ker jaz ne razumem vse te spremembe, ki so, mislim, Francijo poznam, ne, tam je, so demografske spremembe, so, ampak ti ljudje, ki so pač rojeni, pač iz drugih kontinentov, ki prihajajo, potem se tam integrirajo, so, veste, kar se krščanstva tiče, ne morate vedeti, da krščanstvo, duhovniki, sestr, donice, samostani, to sloni samo še na ljudeh iz drugih kontinentov. To, kaj se je zgodilo s Francijo, najstarejšo včerko cerkve, kaj se je zgodilo. Če vi ne vidite duhovnika, recimo, vsi duhovniki, ki še vidiš, so stari 75+. Ja, še vedno je zelo veliko normalnih ljudi. Ne, sem ljudje se ne znajdejo, ne glasujejo za Macrona, ampak za Macrona glasuje 20% ljudi. Zelo veliko mladih glasuje za Marine Le Pen, nacionalna fronta. Zdaj se bo v Nemčiji obrnila. Ta knjiga je to napovedala, ne, ker sem velik kritik Nemčije. In te evropske volitve morajo nekaj pokazati, ne, mislim, ker če pa tukaj ne bojo ljudje, če pa tukaj ne bojo ljudje nekaj naredila, ne. Ampak vedno se lahko premakne, veste, vedno se lahko premakne, to se pravi. A pa se recimo desnica tudi kaj povezuje, recimo zahodno? Recimo, te marksisti so zelo povezani, ja. Jaz smo občutek. To je naša napaka. To je naša velika napaka, prvič, velika napaka, da v 15 letih smo dopustili, da levičari prevzamejo vse medije, vse univerze, vse. Prav na univerzi, na filozofski fakulteti sem jaz sam, ki v medijih zastopa tako. In od humanistov in družboslovcev sem jaz edini, ki zastopa tako mišljenje. Na celi univerzi. Na celi. Ker Žiga Turk je graden. On ni družboslovcev. Da si predstavljate. Pa najhoče to, da vsaj med tehnično inteligenco, stroko, ne, tehnično, ogromno ljudi, no pa Petra Gregorčiča, ne, sem, on je zdaj pač, on ni, pač, on je povezan s to televizijo, ne, ali med tehnično inteligenco, na profesori, na tem, ogromno ljudi razmišlja tako, kot mi, ampak se ne upajo izpostavljati. In manj, ki se jih izpostavljajo, še jaz ne izpostavljajo, a veste, ko še nivo niže. Seveda, če se ne izpostavljaš, imaš mir. Imaš mir, seveda. Jaz ga nimam. A se je zlo?
Jaz sem samo malo nazaj vrnil prej. Ki se je v Sloveniji zgodila recimo ta hrščanska ljudska opcija? To je bilo bizarno. Ker enostavno ima človek občutka, da je eno krado ali podkupo, ne vem, ker daje se... To je pa bistveno vprašanje. Kaj je velika škoda, da se mi zgodi. Dragi moj kolega, jaz vam ne morem o tem, na to na vprašanje odgovarjati, preprosto zato, ker je predsednik te organizacije, ki sem jaz tukaj, bi rekel, bil predsednik politične stranke, pa sem že dovolj povedal. Ne morem jaz predsednika v svoje kritizirati. Ali to je točno to vprašanje. In isto je z ljudsko strahom. In isto je kaj, kaj... Razumete, da jaz ne morem zdaj vam odgovoriti, sr tega je predvsem mojih prejšnjih. Razumem, pa če razmišljam. Ne, seveda, jaz sem oporova strinja z vami samo, a veste, da se zdaj zve, da jaz na kritiziram predsednika VSO-ja. To ne gre. Čisto preposto ne gre. Čisto nečko ne gre. Pa zdaj je to, itak je to zdaj brez veze, ampak to je tema, ampak. Da ni več krščanska demokracija, krščanska demokracija je imela včasih 15% sama in da ni več slovenske ljudske stranke, slovenska ljudska stranka je imela brez držav 10%, kadarkoli. To je velik problem, zakaj pa ni, pa vam sem pisal to v svojih prejšnjih knjigah, da sem pisal v Koti 101 in v 12. zidovih, a ne? To pa zdaj ne morem zanikati, da ne bo noben rekel, da sem govoril čez 5 leta, čeprav da sem o tem pisal tega 10 let. Ne? Ampak na to vprašanje pa ne morem, pa v svoje, pa ker je predsednik odgovarja. Je pa točno to, ker nam manjka. Janša ne more, ne more. Janša lahko dobi pač 300 tisoč glasov. To je bilo leta 2008 je bilo to skoraj, koliko ima tebe, 32, 3, več. Ne, koliko glasov, 2-4 je bila volilna odeležba bistveno nižja, ne? Pa ni dobil to glasov, 2-4 ne, ampak dobuje pa še zmeri največ glasov znotraj, ker v LDS-a voljivci niso prišli na volitve, ne? Spravim, Janša lahko dobi vsake 250 000 glasov in to, a ne? Koliko jih je zdaj dobila? Koliko je zdaj dobila? 280 000, koliko je dobila? Ja, tam nekje. Tam nekje, ne? Ampak več jih pa ne more, ne? Ne? Ampak leta 2004, ne? 20 let nazaj, je Janša dobil Tokije, je Nova Slovenija dobila Tokije, SLS je dobila Tokije in bo skupi 40-45%. Ne, pa ni več ne Nove Slovenije, ne SLS-a. A veste, in to je zdaj ključen problem, ne? Ni pa več zato, ker ljudje vsaj v vzhodnih regijah pač ne hodijo več voljt, ker nimajo več, ker ne grejo več voljt, ker so ljudje politiki razočarali. Ne? In to, kar so počeli, lejte, zdaj sta moram zdaj govoriti, ne? Ampak lejte, pač... Ljudje ne grejo več voljt zato, ker so jih v 20 letih to, kar so pokazali, jih je odbilo in jih odbijo. Če danes jaz poslušam Janeza Pogorelca, a veste, kdo je to? Ja. Ali pa Ljudmila Novak je pač ne odbija. Ne? Ampak ona pa to, zakaj to Janez Pogorevc počne, ne vem. Zakaj Ljudmila Novak to počne, pa prižim vem, zato ker jih pač pa rečejo, ja, ona ima pač le, zdaj imaš pa, ne... Žlahna desnica, pa prva je na javnomenskih raziskah, o tem one prijel do Nina, pa prav ja, mislim, da sem pa jaz prva, da mene pa na prvo mesto evropske liste in to je pa... Zato to počne. Janez Pogorelc pa ne bo nikoli kjera, ne nič, ne. Zakaj on to počne, pa ne, jaz ga poznam, jaz sem še več. On je, jaz ga poznam 30 let, on je bil 15 let nazaj botr mojemu sinu, jaz pa 15 let nazaj botr njegovemu sinu. Samo nikaj povem, da je bil to takrat čist drug človek. Ne pa zakaj, ali ste v metu odbija? Ne znam, da je živo. Ja, ne vem. Ja, da je vidno lahko to javno povedemo za tega pas in da bo slabo, pa vsi bolje. Kako pa je to? Jaz tega ne razumem. Jaz sem poslušal Goloba, sem rekel, da nima najmanjša šansa, da bo karkoli dobil. Sem rekel, govori, da bo davke zvišil, da bo plače znižil, sem rekel, Blasta Hojs pa on,
na enem soočenju skupaj je Hojs rekel, mi bomo dali 13. plačo, bodo dobili božičenco, bodo dobili penzijo 13. vse. Golob je rekel, da to niti na kraj pameti napade. Mislim, tako pač je to rekel, mi ne. Mi bomo vse to, kaj Janša naredil, bomo ukinili. In potem Hojs ga vprašal, kaj to pomeni, da bojo plača niže. Je rekel, ja, seveda. Smejko, pa se narod, da mora biti to nor, da bo so tega vojt. Evo, gledaj, ravno to, ravno to. Človek dobil občut. Kako ti so nepodarene v Litvani tisto vrlo? Ja. Pa bo moje, mislim, brez so, določno sem ne pa pisano. Ne to, da bi da za te glasovi za Goloba prišli, da bi jih kar naštel. So bile, v določeni meri seveda, nekaj nepravilnosti so sigurno bile, ampak oni so obnoreli, narod so se v vsakič. Mi smo Slovenci, smo edina država, ki jo jaz poznam v Evropi sploh, pa tudi češ, ki stalno izvoli nekoga, ki tri tedne pred volitvami še nima stranke. To je Cerar, to je Janković, to je Šarc. He, 15 let. Samo mene zanima, kako lahko ljudi nafarbaš na finto, da so tu novi obrazi. Ker so, očitno, tu so stari obrazi. Ja. No, so bisti v politiki. Jaz živim v Ljubljani in tam je velika večina ljudi volila Goloba. Kako, zakaj, ne vem. Ampak Golob je bil vidni funkcionar pozitivne Slovenije. Ja, vse s to vem. Kot da se pozar v enem tednu. Pa ne, pa jaz sem pravi, se nekaj poslušil na televiziji, zdaj ko tak slov ne bo dolgo nič. Ker vsi politiki pred volitvami pravijo, da okej, bomo znižali, plače bomo dvignili. To vsi politiki pravijo. To je pa rekel obratno. Goloba pa take volje, tisto, ki mu je rekla zdaj v intervjuju Tina Bregan, rekla, ka pa je manj razvič čeren reži. A veš? Kaj rekla? Po možgani, da ima manj razvič čeren reži. Možgani, ne? V tistem, ki se tista klasična inteligenca pojava, ne? Da ima manj razvič. In dejansko te se lahko na veliko na tista čustvena euforija pa na medijski funk, se jih lepo postavili na glavo. Ampak to lahko tiste, kven, in je tretjina folka se ne trud, da bi si poiskal svoje mnenje, a veš, da ne iše, in reza, da tista fana, ki je najviši dvih, ne bo se pravi, da glavno medij spod, in tisti, ki smo tam že, ali tisti, ki smo tam že, vrni že vsakeč en tak, sikt pol. Pop TV, pa. A ne, ona levica, pa SD, je podobno tista, tista ljubljanska privilegirana smetana, nekaj je, nekaj je želela, pa do mene sem. Pa kaj jaz vsakeč povem, nobeno mesto na svetu nima tako velike koncentracije abnormalnih, radikalnih levičarjev. Okrajne pa bi ne mogli zmeti tako vsega. To je neverjetno, to tudi na univerzah trajbajo, to so, ne, jaz hodim na univerzo samo predavati, a ne, upravljati vse svoje pač obveznosti, a ne. Ker drugač bi se, nima pa nobenih, bi rekel, da bi tako iskal kakšna znanstva pa to, ker to je vse tako pranje možgani, da pa to ni bilo 30 let nazaj, to ni bilo. Ne vem, ampak glede, vedno se da spremeniti se v pranju. 4 leta nazaj si ne bi nihče mislil, da bo Janša na oblasti, a ne, in da se bo vse te stvari zgodile. Ne. Si ne bi nihče mislil. Leta nazaj. Ne. Vedno se da spremeniti in jaz pač imam upanje v to in vero in zadjavam v to, da se da, ker če tega ne bi imel, zagotovo ne bi pisal knjige, se spet dajem pa članke pa nastopil na televiziji, ker se potem spet dajem v zobe sodišč, zobe sodiščem, a ne, da me potem nekaj sodišči, na sodišči zlejanša pa zame ni nobene pravice, a ne, to je pač vse naprej že dogovorjeno, ne, ampak Jaz si pravim, vi kar dejte, a ne, če vi mislite, da bom jaz vtihnil, pa to se pa zmoti. To pa na vsakem televiziji, sem bil pri Petrovčičevi na nacionalki, sem bil, ne, pa kar pa Kangler me je poslal lansko leto, sicer pa na Hrvaških tudi veliko nastopam v televizijah, ki imajo pa v bistvu večji doseg te privatne, ne, ker je Hrvatov toliko več, kot pa nam, tudi pa naša nacionalka. Nima tako vse kot kmetija, ne, ampak, a veste,
Ne, pa čisto vsem, kaj si ljudje, ki nastopajo v kmetijo, ali pa ki gledajo v kmetijo, mislijo. Ali o meni, ali jaz v njih sploh ne vem, mislim, to vem, da kmetija obstaja, ne. Da je to zelo gledano. Da se pa kaj več ljudi gleda kmetijo, kot recimo soočanje pred volitvom. Ja, ampak to je trend. To je trend posota, ne? To je trend po svetovni trend, ali. Je politično zelo, zelo pasivno. To je pa ta potrošniško, ki se vrata. Ja, to je potrošniško, ki je v bistvu temeljeno na marksizmu, ne? To je leto 86, to imate v moje knjigi. Nekje nimate v knjigi toliko protislovi marksizma. Ni knjiga v slovenščini, tudi ne v hrvaščini. Naprav protislovi marksizma, ne da bi se rekel, da marksizem ne. Pa seveda, zato je pa propadlo, ne? Zato je pa popolnoma propadlo, ne, zdaj ga spet obuduje od mrtvih, ne. Ja, ima še lukašno vprašanje, če ne bi vse spovabil, dokler je še knjiga, dokler še jaz nimam objezve na grafi, da bi lahko napišel, k nakupu, oziroma nakupu knjigo dobite, jaz če želite, da me podpišem, 37 evrov je, potem mi pa napišite tukaj naslov, ime pa priimek, pa naslov, da vam potem pošljamo račun, ker z gotovino ne morem poslovati. In to se vedno skazali ljudem zaupam, zdaj mogoče 1-2% bi rekel, ljudi potem ne plača, čeprav knjigo dobi, ampak to je zanemarljivo, tako kot recimo se kakšna knjiga zgubi, ne po pošti, pa, ampak to je zanemarljivo. Ne, tako da. Ja. Pa hvala lepa, ker ste prišli. Ne. V imenu Osovoja, hvala lepo, zdaj, če bo dobro knjigo kupil, nek ben tukaj spredaj, tako je pa nazadnje se še malo zadržite v kakšni kaprici. Napovedujem pa že za 10. november v Logatcu bomo gostili Nejca Krevsa, novinarja. Ja, novinarja iz RTV-a. Povedo malo zgodbe, pa pač on pozna ta Izrael, pa to ta dogajanje. Petek, 10. novembra, v Logatcu je ložno tudi moranje. Hvala mi že zdaj. To je zelo fred.